Dobrodošli v novem videu in danes igramo Call of Duty Black Ops 4. In ja, v glavnem, jaz sem vam dal, a bi radi to igrico na kanalu ali ne, in večina vas je bilo za da, tako da evo en video. Ja, bomo kar začeli s prvo igro, upam, da bomo bili čim boljši. Tako da, ja, evo, zdaj samo še počakamo, da se lepo začne. S to bo hiter. Evo, že prihajamo noter. Okej, tlele lahko vidimo mapo, na kateri bomo igrali. Tale mapa je še kar dobra, ej. V glavnem, dal sem vam tudi, a bi radi multiplayer ali bi radi zombije in večina vas je bila za multiplayer. Tako da, evo, mogoče bom pa pol še v prihodnosti naredil kakšen video od zombijev, bomo videli. V glavnem, ja. Zdaj le vsak čas bomo noter pripravljeni na igro, zdaj bo čas za akcijo. Evo. Zdaj si kar izberemo karakterja, meni je najboljši kar tale z mečem, s temi recimo, da gre. Ja, drugače pa uporabljam tudi ene par drugih karakterjev, ampak ja, mislim, da mi gre s tem najbolj. Okej, zdaj bo čas za igro. Smo pripravljeni? Evo. Zdaj moramo samo paziti, s kje bojo sovražniki prišli. Zdaj, ja, jaz igram Team Deathmatch, tako da tisti, ki prvi zbere 100 točk, zmaga. Torej, ja, čim več jih moramo pobiti. Evo, tam bojo zihar prišli. Evo, se že streljajo. Okej, gremo pomagati, gremo pomagati. Evo, se mislim, da so. Ne, niso jih še pobili. Demo. Ja, pobili so jih. Dobro. O, presneto, popa iz odzadi, ej. Oj. Dobro, samo bomo pa zdaj mi prišli iz odzad. Evo, lega, lega, lega. Demo, demo, demo. To mi deli. Okej, za las je šlo, za las je šlo, ampak nam je ratalo. Okej, super, super. Evo, še en je prišel. Moramo paziti. Demo, kje si zdaj? Shotgun v roke. Hop. Ne, jo, sem mislil, da bo naredil one shot. Dobro, saj to sem tudi jaz bolj slabo zadel. Ok, vsi ti mati so ga drugače ubili, tako da ni panike. Zaenkrat zmagujemo, to je dobro, to je dobro. Ja. Evo, tam se spet streljajo. Dobro, sem mislil, da jih bojo pobili. Jaz bom raje pazil, da. Evo ga, saj sem vedel, da bo odzad prišel. Prav vedel sem, da mi bo spet to naredil. Ok, demo. Čaka nas, demo. Ok. To mi deli. Dobro, ubili smo ga, ubili smo ga. Okej, s kje bojo zdaj prišli? Tamle pazimo. Tlele moramo tudi paziti. Evo jih. Evo ga. Enega smo. Drugega. Ja, tudi drugega smo. To mi deli. Okej, dobro nam gre, dobro nam gre. Kar ene par smo jih že pobili. Evo, lega, še tam je eden. Jo, kva, ne znam streljati. Okej, je zdaj. O, presneto, ej. Tega moramo paziti. Moramo ga paziti. Tle tudi moramo paziti. Zdaj pa gor prišel, ej. Zihar. E, kje je zdaj? Oh, vse sem vedel, vse sem vedel. O, presneto, jo. Dobro, v glavnem, vse sem. Bomo pa zdaj. Okej, kje jih imamo? Kje so? Okej, za las je šlo. To je šlo za las. Ampak smo ga, smo ga. Moramo paziti tle na zihranje spet. Evo ga, evo ga. Jo, pa nas je ubil. Dobro. Še vedno zmagujemo, ampak ne glih za toliko veliko, tako da, ja, ne smemo biti glih preveč pogumni. V bistvu, moramo biti, ampak ne glih toliko, da se bomo malo zabavali z njimi. Ker ne bodimo za toliko. Dobro. Kje je zdaj? O, ne. Ne. Ja, se jaz sem tudi zasral, ker sem tale smoke, narobe sem ga vrgu. Sem ga hotel drgem, pa sem, ja. Malo sem zasral, ampak se vsem. Mi je zdaj malo zalegel internet. What? Okej. Kje si zdaj? Pokaz se. Dobro. Okej. Dobro, zaenkrat nobenega ni. To mi ni glih najbolj všeč, ker zdaj ne vem, iz kje bojo prišli. Bojo tle. Okej, ne, tle so moji. O, nek tlele. Na njih tle. Okej, dobro. O. Kje so? Okej, ne vem, kje so. Ule, metki. Tamle so zihar. Zihar so tam. Okej, gremo pogledat. Ja, tlele so, tlele so. Evo. Poka. Demo. O, smo low. Low smo, ej. Dej ga. Demo. To mi deli. Popa nas ubijejo. Spet od zad. Jo, kva mi gre. Ej, ko se tam streljam, me vedno od zadi. Ko pa se ne, pa jih nikoli ni, ej. Okej, dobro. Dobro. Se nam gre, se nam gre. Evo jih. Tlele so največkrat, ej, največkrat so tlele.
So jih pobili, so. Dobro. Dobro. Se bojo zihar spet prišli. Okej. Kje so zdaj? Pa bomo kar splezali. Evo ga, evo ga. Ne, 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 no. Joj. Ok, sej bo, sej bo. Kar nazaj. Bomo šli tlele po stopnicah. Moramo paziti, zihar nas kje čakajo, ej. Dajmo. Kje se? Wow. Kva so nas bombardirali. Dobro, saj sem preživel, saj sem preživel. Sam verjetno nam glih dolg. Hop. Dobro, noben ga ni. Noben ga ni tle. Super. Kje so? Kje so? Zihar so tlele noter. Evo. Resno, zdaj pa spet noben ga ni. Smo vse pobili. Dobro, saj kar, za kar veliko zmagujemo. Kar veliko zmagujemo. Okej, dobro nam gre, moram reči, moram reči, nismo slabi. Tlele so spet. Shotgun bom dokar v roke, za na blizu. Okej, ujej. O, preseto. Okej, dobro, niso me ubili. Moramo paziti, tlele sta dva. So jih moji pobili? Niso še, ne vem. Evo jih. Demo. Low je. Ful je low. Ful je low. Okej, dobro, so ga ubili, so ga ubili. Kaj, zdaj pa spet odzad paziti. O, sem mislil, da je ta živ. O, ne, shackle so nam sistem. Shackle so nam. Zdaj pa, ja. Dobro, se bo hit popravil, demo. Ne, kaj jaz delam? What, s helikopterja so me. Helikopter so zbrali. Ojej. Dobro, o, demo, demo. O, ki ta je bila za las, ampak ne mi je ratal. Zdaj, ko so nam shackle, niti vem, nekoliko imam lajpa. Dobro, zdaj sem se pohilil, tako da imam polnega, sam. Ja. Včasih te tole lahko kar dosti za serije, ampak pustimo. Evo, smo popravili. Tle not so. Okej, smo. Smo pobili. Pazimo zdaj tamle. Zihar bo en spet tle prišel. Evo ga. Demo, demo. Evo, še en prihaja. Hiter na hilat. Okej, noben ga ne vidim. Tudi, o. Dobro, dobro. Okej. Vse nam gre, vsak čas bomo zmagali. To imamo, da zmagamo, ej. Če te ne zmagamo, pa pa res ne vem, kjero bomo. Evo. Okej, imamo našo potezo. Smo pripravljeni, da jo bomo zdaj uporabili. Samo biti, samo umreti ne smemo. Okej. Demo. Demo. Okej. Potezo bomo uporabili zdaj. Demo, gremo. Evo, meč. Hiter. Evo, enega smo se seklali na koščke. Okej, hiter, poiščemo še par sovražnikov, dokler imamo še to potezo. Evo, kje ste zdaj? Zdaj pa pridite, kolikor vas še. Hiter. To zdaj, ko ima meč, pa nobenega ne bo. Zdaj pa... Resno. Ok, dobro. Kje ste, no? Ok, come on. Zdaj mi bo pa te poteze zmanjkalo, ej. Jo, kam ste zdaj šli? Ko ima meč, pa res nobenega je. Joj, no. Demo, vsaj enega hočem še ubiti z mečem. Demo. Kje je kešen? Kje je? Evo ga. What? Zdaj pa jih kar tok. What? Ok, dva smo ubili, dva smo ubili. Po nas je pa ta tret. Zdaj jih je bilo pa poln kufar. Ok, imamo avto. Za avto smo zbrali. Ja, malo se še navajam voziti tole stvar. Ampak, ja, se gre. Ok, kje je zdaj? Bomo tlele šli. Ne, tle je prepovedano območje. O ne. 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 Dobro, za brez veze smo porabili avto. Čeprav itak tale pač, če gre za zraven enega, eksplodira. Ampak itak dobi sam 10 točk, tako da skoraj nič. O, vresneto. Dobro, evo, samo še 6 kg pa smo zmagali. Evo, imamo to, imamo to. Ej, kva smo jih premagali, ej. Okej, gremo. Evo ga. Joj. Joj, no. Dobro, dobro. Samo še 3 kile, samo še 3 pa smo zmagali. Demo, a bom jaz lahko naredil zadnjega? Le to, ta zadnji kill pa noče. Kaj pa ta zadnji, pa ne morem. Ok, vse smo zmagali, to mi deli. Ej, moram reči, mislim, da smo bili kar dobri, ej. 100 proti 54, ej, dobro smo jih nabili. Evo, zdaj pokaže onega, ki je imel največ kilov, v bistvu, ki je največ kilov zapored naredil. Evo, ma dobro, moram reči, ni slab, dober je. Dobro jih je pobol, le to. Cel tim je zihar pobol. Demo, demo, to. Bravo, ej. Ta je bil dober, dober. Ok, super. Dober. Ok.
Evo, tole smo dubali, dobro, malo ekspijamo tega, zmaga, ok, v glavnem, kakorkoli, to je bilo vse za ta video, upam, da ste uživali, ne pozabite lajkat in se subskrabat kanal in se vidimo v naslednjem videu. Nas, videnje!